Spoštovani. V dvorano prihaja predsednica Republike Slovenije, doktorica Nataša Pirc-Musar s soprogom. Spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci. Dobrodošli na naši prireditvi Muzikalu odraščanje. Ustvarjalci vas bomo popeljali skozi sladkosti in težave, ki jih obdobje ponuja. Od prvih ljubezni, iskanja lastnega jaza, uporništva, do prelomnih dogodkov, ki življenje osmislijo. V šolskih klopeh uporaba mobilnih telefonov ni dovoljena, zato vas vljudno prosimo, da jih izklopite. Prav tako vas prosimo, da z aplavzom počakate na konec predstave. Naj se naše glasbeno-plesno potovanje začne. Želimo vam prijeten večer. In srečo kažejo. Doma nikakor ni miru, od najlepših letnih dni sledu. Odraščanje, odraščanje. Starši te imajo še vedno za otroka, ob naših fantih in puncah pihajo nos. V prsih pa srce potiho poka, ker časih pač staršem nisi kos. Sanje je bolje, da smo tiho, ker mislijo, da vejo, kaj dobro je za nas. S tem prepričevanjem se kraju z našo psiho, z viharjem vseh besed pa zadušijo naš glas. Odraščanje, prepravo mučenje, hitro ugotoviš, da filmi lažejo, se le kot piščin srečo kažejo. Doma nikakor ni miru, od najlepših letih dni sledu. Da še komu zaupam, takoj ko se mali spostavim, na kupe očitkov dobim, kako naj se tega znebim, kako naj še zdaj ne upam, pa kje naj še iščem podpore, ko vedno zatrete večina, ostane ti le bolečina. Ljudje resnico prikrivamo, za raznimi profili so krivi ideali, ker lažje na profile zlivamo to, kar sami radi bi postali. Odraščanje, prepravo mučenje, hitro gotoviš, da v filmih lažejo, vse le kot bliščin srečo kažejo. Doma nikakor ni miru, najlepših letnih dni sledu. Odraščanje, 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 odraščanje. Kako ti je šlo? Aleks? Aleks, a si ti v redu? Kaj? Ja, kako ti je šel test? Za bio? Ja. Ne bom niti. Pa ne, da boš dobil šus. Upam, da bo vsaj dve, ali pa več. Aleks, ti pri biologiji. Žana. Kaj, boš rekla, da ni res? Ja, pa... Pa sej po eni strani je logično, da se nimaš časa učiti. Ko pa to misliš? Ja, ves čas teka za njo kot kakšen cucek. Za kom? Ne pa ne! A veš, da ne. Takšne mev že ne bo hotela nobena. Kaj je bilo pa to?
Nič. Joj, poglej, koliko je že ura. Daj, pojdiva domov. Okej. Okay. Ja. Aleks, ja, a prideš? Ja. Zdravo, ati. Pozna si. Ja, z Mašo sem bila. Spet. Bolj koristno bi bilo, če bi se ta čas učila. Ko so že pri tem, zakaj si dobila štirko pri športu? Rokomet je bil. Mi pač ne gre. Pri športu. Vseeno bi se lahko malo bolj potrudila. Kaj si bodo pomislili moji kolegi? Naj gledajo na moj uspeh pri svojem predmetu. Leja, ti si lahko vsem dobra. Saj veš, kako se v zbornici pogovarjajo o vas. Ampak, saj ocene sploh niso važne za petje in pisanje pesmi. Spet to. Leja, že stokrat sem to slišal. Moraš imeti dobre ocene, da boš prišla na fakulteto in dobila stabilno službo. Ukvarjanje z glasbo je tako negotov poklic. Sploh pa nikjer ne piše, da bi lahko uspela. Lahko bi uspela, če bi mi pustil vsaj poskusiti. Če bi ti bilo pomembno, kako se počutim jaz in ne to, kar mislijo drugi. Mogoče bi videl, kdo sem. In tvoj odgovor ne bi bil vedno, naj se grem učit. Misliš, da me poznaš, da veš, kaj si želim, da za vse odgovore imaš. Jaz pa gledam in trpim, če bi me slišal, jasno bi bilo, da motiš se. Poslušaš to že, a slišiš ne. Morda bi razumel, če bi me slišal, če čas bi si vzel. Sploh veš, kaj vse počnem, da ti bi bil srečen, kdaj česa ne povem. Ker čutim, da ne smem, za sanja mi želim, saj to so moje sanje. Pusti mi, da grem za njimi, da verjamem vanje. Lahko bi razumel, če bi mene slišal, če potrpljenje bi imel. A tebi bolje važno, da so ne prave, da vedno smo po stroju, da nikdaj ni zabave. Če bi me le slišal, če bi me le slišal. A ti si že doma? Kako je bilo pa v službi? Dober dan. Dober dan? Ema, a nimaš ti tri testa? Že vse znaš? Ja, no, skoraj. No, potem pa je skrajni čas, da tvoj prijatelj odide. Gotovo se mora tudi on učiti. Ja, ati. Ema. Oprosti, pa se vidiš. V redu je, se vidiva v petek. Pa nasvidenje. Nasvidenje. Se ti ne zdi, da ima ta fant slab vpliv na te? Skoraj celo popoldne si zapravila zanj. Tudi vidva z mami sta začela pri Ema, najenih letih. Ne spet to. Ampak takrat je bilo vse drugače. Pojdi se zdaj učit. Ja, no.
zbudiš, pa, veš, koliko je že ura. Kaj se moš ti skos utikat v to, kaj jaz... Tiše, a ti ja bo zbudil, no. A se nehaš skos utikat v to, kaj jaz počnem. Leon, a si ti v redu? Ja. Sve sem v redu. Leon, kaj si spet vzel? Pa, kaj bi vzel, znači... Nehi mi skos težit. Pa, Leon, no! Sploh me ne posluša. Ne morem priti do njega. Upam samo, da mi Matic ne bo preveč zameril. Kaja, a me ti sploh poslušaš? Ja, itak. Kaj sem pa rekla? Nekaj o tvojemu fotru? Ja, samo nič nisi rekla. Pa kaj nareči? Ja, povej mi, kaj ne naredim. Ne vem, kako dolgo bom še lahko zdržala. Potr nima pojma, povej mu, kar mu gre. Čisto brez cenzure, tudi če se ne sme. Ne da se mi več, dovolj se ima. Pusti že enkrat drugam. Malo nesramno, a se ti ne zdi za prijateljico? Ha, pač, ne bom ti olepšavala stvari. A ja, pa še glede tega tvojega tipa. Poslušaj srce in pojdi za tistim, ki ponudi ti vse. Jaz pa ti raje povem v obraz, neodločnost tvoj bo poraz. Ostala bo sama in nič ne bo od tebe. Ostala bo sama in jezna boš na sebe. Ostala bo sama, ker se kaj držiš na zdaj. Ostala bo sama, če se ne boš uprla. Ostala bo sama, od samote boš umrla. Ostala bo sama, pa še fant te bo pustil. Ampak jaz močem, da me pusti. Potem pa mu pokaži, da hočeš biti z njim. Samo res, lepo ga poglej, pa mu pokaži, da bi za naredila karkoli. Karkoli? A si že spala z njim? Ne, ampak a ni ljubezni več kot... Vprašala si me za nasvet. Zdaj pa me poslušaj. Če nisi pripravljena spregovorit, če nisi pripravljena nič naredit, tvoja bo beda, njegova beseda, še danes te bom zapustil. Ostala bo sama in nič ne bo od tebe. Ostala bo sama in jezna boš na sebe. Ostala bo sama, ker se kar držiš nazaj. Ostala bo sama, če se ne boš uprla. Ostala bo sama, samo te boš umrla. Ostala bo sama, pa še pan te bo pustil. Pa prav. Bravo, končno me razumeš. Samo naredi tako, kot sem ti rekla. Pa te ne bo pustil. Prav. Čau. Ema, kaj pa je? Saj se spomniš, da sem vam obljubila, da bom vedno tu za vas, ko me boste potrebovali. Zdaj sem tu. Zate. Vse mi uhaja iz rok. Ati se obnaša, kot da bi rajši videl, da bi se razšla z Maticem. Ampak jaz tega nočem. On je edini, ki mu lahko zaupam in me vedno posluša. No, tako je bilo. Ne vem, kako dolgo bo še hotel biti z mano. Zakaj ne bi hotel biti s tabo? Ne vem, mati, kakr na žene, ko pride. Ali pa zato, ker še nisva? Res misliš, da mu je to tako pomembno? Vsi mi govorijo, da bi že morala. Še Kaja je tako rekla. Kaja, kaj pa on pravi? Ne vem. Nisva še govorila o tem. Vprašaj ga,
če je res pravi zate, bo razumel. Vse se bo zgodilo ob svojem času. Boš videla. Prepričana sem. Nikoli me ne posluša. Kot da mu je vseeno. Maša, a me ti sploh poslušaš? Ja, veš da. Maša, Maša, dej odloži ta telefon, no? Ja, no. Kako ti gre pesem? Katera pesem? Itak nimam inštrumenta, da bi jo napisala. Ko bi vsaj imela kitaro. Zakaj pa to rabiš? Zakaj pa to rabim? Ja, da napiše melodijo, a ne? Se ne moreš kar na suho. Čaki, nisem tega mislila. A spet, kako lahko ves čas boliš v ta ekran? Lea, ti ne bi razumela. Itak da ne bi. Zrcalce, zrcalce, v roki povej, če danes dobila bom lajkov še kej. Če spet mi bo pisal princis Sudana, da bila bi njegova ljubica vdana. Ah, to življenje pričakovanja, saj lahko človek le sanja. A jaz le privabljam fante nadute, ki mi vsiljujejo kriptovalute. Dajte mi lajke in komplimente in vam pokažem najboljše momente, ki so mi kamero ujela, da bi srca vam ogrela, zraven tisoč sem hashtagov vam pripela. Daj se ustavi, čekiraj to postavo, dieta diham in zjutraj pijem kavo, in če mi shujšat ne uspe, Photoshop je že ne. Dajte mi lajke vse. Res ni lahko, če si center sveta in če vsak te pozna. In ker se blišču težko je upreti, mnogo tak posel izkuša začeti. In moji sledilci vredni zlata so, vedno vedo, kaj potrebno je reči. Od sol se veselja, srce mi napije, vsaj do naslednje fotografije. Dajte mi lajke in komplimente in vam pokažem najboljše momente, ki so mi kamero ujela, da bi srca vam ogrela, zraven tisoč sem hashtagov vam pripela. Daj se ustavi, čekiraj to postavo, dieta diham in zjutraj pijem kavo, in če mi shujšat ne uspe, Photoshop je že ne. Dajte mi lajke, dajte mi lajke, dajte mi lajke vse. Kako si? V redu. A ti je še rekel pa kaj ati? Ne. Res ne? A si prepričana, da si v redu? Mal se mi zdiš čudno danes. Ja, v redu sem. Okej, glej, če bi me rad pustil, ti sem dej, vem, da te nisem vredna in zaslužiš si koga boljšega. Kaj? Odkot pa ti zdaj to? Nima veze, samo povej že. Za me si dovolj, več kot popolna. Vsak van bi bil vesel, da bi
imel. Razumem tvoje dvome, a prosim te dovoli, naj te potolažim sem od tebi kadar. Če lahko spremenil bi v svet, bilo bi nama lažje živet. Brez očitkov, brez meja, skupaj srečna bi bila, ti zame si dovolj. Vesel, da bi te imel. Ko skupaj sva lahko premagava vse, za naju ni ovir, preprekne stran poti, če kaj se zjalovi ob tebi, zmeraj sem. Nikdar ne zapustim te, pomeniš mi vse. Zame si dovolj, več kot popolna, zdrava ali bolna. Zame si dovolj. A si res mislil vse to? Ja, seveda. Nekaj bi te pa še res rada vprašala. Ja, kar vprašaj. Ti je res dovolj, da je tako? Kako? Te res ne moti, da še nisva? Pa, kaj pa govoriš? Saj ni važno. Zaradi tega si ti res ni treba sekirati. Bova že, ko bo čas za to. Joj, ne moreš ti misliti, koliko bi to pomeni. Dala tole. Pa, a spet? Na šoli bo centrovizija. Kaj bo? Veš, šolska evrovizija, LPS pa to. A res? Pa lahko bi šla? Ja. No, vidiš, in to sem našla na telefonu. Ja, okej. Okay. Ampak se sploh ne vem, kaj bi pela. Kaj pa tista tvoja pesem? Tiste pesmi ni, Maša. Ja, jo boš pa napisala. Ja, ker je to res tako enostavno. A ni? Ne, ni. Pa tudi ne vem, o čem bi pisala. Bova že ugotovili. No, o čem bi pisala? Ja, o šoli. Ne. O uspehu v šoli? Niti podrazno. Globoka mora biti. Pomislino. Globoka. Kaj pa o tem, kako globoko je morje? Kaj? Mislila sem, da mora biti o močnem čustvu. A ja, o močnem čustvu. Ok. Globoka. Bolečina. Kaj pa v razhodu? Čakaj. A jaz česa ne vem? Ja, ne bi šlo. Se še sploh nisem imela fanta. Ja, valjda. Kaj? Mislim, a res nisi videla, kako te Alex gleda? Kako pa me gleda? Oh, ti si res brezupna. Očitno je zaljubljen vate. Ti ga pa tudi lepo gledaš in se lepo pogovarjaš z njim. Ne, pa ne. Seveda ne. No, mogoče pa se v njem res počuti malo čudno. Kaj je ta občutek, prvi čutim to, naj ostane še vsaj za trenutek.
močno srti. Vsakič, ko pogleda me, res v meni nekaj vre me tuli. Vidimo vse te znake, razlake pa so take. Srce boje hitreje, te pliče močneje k njemu naruče. Kaj se le slepiš, bila bi nora, če skrivala bi še, kaj v tebi vre, da se že zbudi. Kaj če nisem to, kar si on želi, kaj če nisem ta, ki lahko mu da svojo ljubezen. Vsaj ne bodi imel, že naredi prvi korak, se raje podvizaj, da se ne odpelje ti vlak. Jaz le nočem, ti le nočeš, da bi izpadlo, kot da si ga želiš, a se le bojiš. Da ne izgubim, kar imam že z njim, da bo vse spomin, če ga izgubim. In nikoli več ne bo teh modrih oči in nikoli več ta plamen ne zagori. In nekdo, ki nekdaj bil mene je del, zdaj bo odšel in sama bom. Vsaj ne bo ti imel, žaj in se ljubezni predaj in spremeni načela iz enkrat v zdaj. Oh, hej. Hej. Kaj zdaj? A si naredila tako, kot sem ti rekla? Matic je rekel, da sem mu dovolj, ne glede na vse. To ti je rekel sam zato, ker te ni hotel prizadeti. E, da boš čisto odijo, ko te bo pustil. Ampak rekel je, da me ne bo. Pa te bo, če me ne boš končno poslušala. Če je rekel, da ne. Pa daj, no, se te ne bo ubilo, če boš končno nekaj naredila. Pa če sem ti že povedala, da še nisem pripravljena, pa kaj ti ni jasno, no? Niti malo ti ne mar za moje težave, vse občutke, ki so malce problematične narave. Sovražne besede so te, zdaj vem, da zaslužim si več. Dovolj sem požrla že tvojih besed, zdaj treba se ti je upret. Tamle so vrata in daj se mi že speli, tamle so vrata, daj ustrezi moji želi. Tamle so vrata in zapahni za seboj. Tamle so vrata in drži jezik kača, tamle so vrata, se prijateljstvo ne splača. Tamle so vrata, jaz končala sem s teboj. Boš videla, še žal ti bo, ko boljšo družbo našla. Tebi se v obraz smejala, ko bo sama ti ostala. Prepričuješ me, da motim se in vlečeš me na stran, pa ti ugotovila sem, kako se svoje dvome ukroti. Šele zdaj sem tu in lahko ti povem, s tabo prijateljstva se ne grem. Tamle so vrata in daj se mi že speli, tamle so vrata, daj ustrezi moji želi. Tamle so vrata. Samo ne kliči me, ko za te družbe več ne bo, ne.
ne bo, meni nikoli mi nisi pomagala. Dost te imam. Lea, poglej, kaj sem našla. Ne, ne, zapri oči. Okej. Okay. Okej, odpri oči. Maša, kaj imaš pa to? Ja, kitaro. Pa sej vem, ampak kje si jo pa dobila? V šoli sem si jo izposodila. V kabinetu, pri šoncu. V kabinetu, pri šoncu. Redu. Wow, kako je lepa. Kaj bo pa ati rekel? Nič, sej sploh ne bo opazil. Si prepričana. Sigurna. Maša, hvala ti. Zato pa so, prijatelji. Zdaj pa lahko pišeš, brez izgovorov. Končno. No, čau, jaz moram iti. Okay. Adio. Adio. Nisem dekle, ki povedala bi vse. Obnašam se, kot je prav, kot mi oče je dejal. Nisem dekle, ki povedala bi vse, vse skrivnosti, ki težijo, ki na duši mi ležijo, ki me v noči ne pustijo spat. Dolgo so sanje, prepredali mi dvomi, čakale so na jutri, da predajo se nekomu. Dolgo sem premlevala in nekega jutra odnehalo bi hitro, jaz iskala bom poti, ki jih nihče prej še ni. Sem le dekle, ki pač išče svoj trenutek, nekaj drugega, meni lastnega. In čisto nov občutek, nekaj, kar življenju smisel da. Dolgo so ti sanje, prepredali mi dvomi, čakale so na jutri, da predajo se nekomu. Dolgo sem premlevala in nekega jutra se razsvetli,
se ne bom skrivala za zidom in bom svojo pot izbrala? Lahko. Vem, da lahko uresničim svoje sanje. Tamle so, vidim jih. Ko pojem vse se razsvetli, je lažje vse, kar me teži. V pesmi najdem svoj izraz in sem pokažem svoj obraz. Kaj pa je to? Kaj? To, kar imaš v rokah. Nič. Odkot ti kitara? Leja, odgovori mi. Maša mi jo je prinesla. Zakaj pa to? Nisva rekla, da se boš osredotočila na šolo. Vem, ati, ampak rabim kitaro. Pela bom. Na šoli bo centrovizija. Kaj boš? Pela boš na centroviziji, pred celo šolo. Ja, napisala bom svojo pesem še in... Še to. Leja, veš, koliko časa boš zapravila za to? Pa, saj ne bi bilo toliko. Vseeno bi uredila vse za šolo. Nima veze. Ta čas bi lahko veliko bolj koristno porabila. Za šolske obveznosti, na primer. Ampak, ati, vedno sem si Jaz želela... Jaz pa želim, da bi bolj mislila na svojo prihodnost. Od glasbe se ne da živeti. Jaz pa nočem vse življenje samo sedeti v neki pisarni. Rada bi nastopala. Pa ne boš. Zbi si že to iz glave. Bodi no pametna. A ja, pa na centrovizijo ne boš šla. Ampak, a ti... Me ne zanima, ne boš šla. Tole pa boš nesla nazaj. Ampak prosim... Pika. Zakaj vedno vse uničiš? Thank you.
Leon, a si ti v redu? Ja. A si ziher? Ja, ziher. Počakaj, no. Pogovoriti se morava. Ja, pa kaj je? Kaj se je zgodilo s tabo? Ja, kaj se je zgodilo? Spremenil si se. Ja, nič več te ni doma in sploh ne govoriš več z nama. Skrbi me zate, no. V redu sem, no. Leon, sej veš, da mi lahko zaupaš, a ne? Ja, prosim, povej mi, zakaj to počneš? Pa dobro, pa kaj počnem, no? Ti dobro veš, kaj mislim, s tem tvojim eksperimentiranjem. Povej mi, zaupaj mi. Ti ne bi razumela tega. Ja, mogoče res ne, ampak a ti ne razumeš, da me skrbi? Samo pomagala bi ti rada. Potem res nočeš govoriti o tem. Se vsi vidimo, da se nekaj dogaja s tabo. Ok. Glej, to te lahko res čisto posrka, no? Samo pazi nase. Prosim te. Žana, o čem govoriš? O, ti dobro veš, kaj jaz mislim. Ne, ne vem, nisem bila jaz. Pa še lažeš mi. Pa kako si mogla? Žana, nisem... Žana, kaj je bilo pa to? Vse mi je povedala, vsi vejo. Nisem. Utihni. Kaj je narobe s tabo? Žana, kaj je narobe? Kaj vsi vejo? Vsakdo posega po svojih ventilih, vsakdo deluje po svojih pravilih. Eni udarijo, drugi kričijo, tretji pa vedno nima močijo. Vsak se rešuje malo po svoje, v sebi pa bije notranje boje. In če povem, kaj se meni dogaja, vse skupaj je ena velika štala. Vedno ko stopim v hišo domačo, spet me pozdravi mame kričanje. Pa šola, pa fati, pa potrovo sranje. Tudi ko mirje me muči, saj vem, se vidim in slišim, kam naj sploh grem. Slabe se prakse, težko z njimi gre v korak se. Od zvestobe do alkohola, čikaj nigle, da se ti zrola. Vzemi primer, moj dragi oče, on pač počne, kar se njemu zahoče. Danes je z eno, jutri bo z drugo, mama ne ve, ali pa noče. Zadnjič po šoli, našla sem flašo, skoraj že prazno, skrito v omari. Vem, da ga pije, išče izhod. Po noči brez spanca, hudi po hiši, postaja neznosno, ko jokat jo sliši. Sama skozi svet, sama sem smet, nihče mi pri tem ni v pomoč.
wow. Ne morem verjeti, da se ti vse to dogaja. Žal mi je, Žana, res nisem vedel. Leja, oprosti, res ne vem, kaj mi je bilo. V redu je, čisto te razumem. Tudi meni ne bi bilo vseeno, če bi vsi vedeli vse to. Hvala ti. In Alex, oprosti. Pa vse v redu. Naslednjič samo povej, če bi se rada o tem pogovorila. Hvala. A ja, Alex. Ja. Zdaj pa naj jaz pomagam tebi. Pri čem? Leja, mislim, Žana? Da ti mora Alex nekaj povedati. Res? No, kaj pa? Okej, okej, sem že šla. Čak, v bistvu... Ti bo čudno, kar na duši mi leži. Čutim, da ti moram se povedati. Že dolgo gledam te, iščem vsak dan ta pogum, da povem ti, kaj želim. Da, da, na stranski tir razum. Meni si prižgala lučki, ugasniti noče, vesudi, če bi hotel, bilo bi nemogoče. Zdaj imaš mojega srca ključ, konec mojih je skrbi. Sreče mi srce gori, ker kdo te ne bi maral, da s tabo bi se staral, tem trenutku bi ostal. Tudi če ne čutiš isto, prosim za besedo čisto. Neresnica bolj boli, kot če udarjal bi s pestmi. Meni ogen si prižgal svojo mi besedo, tvoja, če si le želim, svojo puščico poslavim, ljubiti me boš znal zaradi tega, da ne slaži spim, ker kdo le ne bi maral, da s tabo bi se staral. Ogen zdaj gori, ki si ga prižgala, ti zdaj res vidim, nič ni nemogoče. Znova sonce sije mi zopet, lepši je ta svet, barve rožna, te je odet. Nekdo te ne bi maral, da s tabo bi se staral. In ko naju več ne bo, ostalo zvezdnato nebo. Jaz bom tu ostal. Meni ogen zdaj gori, ki zanetil si ga, ti zdaj res vidim, nič ni nemogoče. Znova sonce sije mi zopet, lepši je ta svet, pa verožna te je odet. Ker kdo te ne bi maral, da s tabo bi se staral.
Leon, Leon, pogovoriti se morava. Pa kaj bi se ti spet pogovarjal, no? Ja, vem, da ti verjetno ni všeč, ampak tudi to je treba. Ja, itak da mi ni všeč, če me nikoli ne moš razumeti. Ja, nikoli ne razumem, zakaj si tako zabredel. Ja. Seveda, če se pa ne znaš pogledati v ogledalo. A ja? Kaj pa ne bi to pomenilo? Leon, pridi nazaj. Pa, Leon, kaj je zdaj to? Leon, pa zdaj pa dovolj. Nihče me več ne posluša. Ljubi, mogoče bi pa moral kdaj poslušati njih. Mogoče bi moral jaz kdaj poslušati njih. Vem, da jim želiš samo najboljše, ampak saj malo jim zaupaj. Pa saj jim želim najboljše. Zaupam jim, ampak... Nič ampak. Nekaj stvari je treba urediti, danes čas je za pogovor. Moji otroci, tvoji otroci, skrajni je čas, tvoj sodraz, živi dokaz. Hčere so včasih nepredvidljive, zdaj so ljubeče, zdaj sramežljive, včasih jih moraš le opaziti, včasih pa malo trše priviti. Moji otroci, tvoji otroci, da bi srečo le ujeli. Neka stvari je treba urediti, danes je čas, tvoj sodraz, živi dokaz. Taki sinovi, ki dvigajo glave, pod mojo streho so brez veljave. Mar nista jaz in moja komanda, to, kar velja in pika. Ni pa potrebe, da kot po stroju se iz strahu okupajo v znoju, bolje pohvala in lepa. Če malo se zlažeš, seveda. Moji otroci, tvoji otroci, da bi srečo le ujeli. Neka stvari je treba urediti, danes je čas, najin odraz, živ sodokaz. Kaj sem naredil? Vse sem zgubil sam zaradi tega. In zdaj, noben več ne govori z mano. Si misli, da sem kar nek narkoman. Verjetno to misli tudi oče. Kaj če imajo prav?
Gremo se igrat, ker vsak dan je tegoba. Druge rock'n'roll, seks, to je prava svoboda. Če rešim se, čutil bom bolečino, ali pa bom narkoman in imel vse bom fino. Ja, moram zbrati, a bom res teječi živel, ali za rešetkami trpel. Vse, bom vedno tu, ko me boš potreboval. Mi boš pustil, da ti pomagam in me poslušal? Ok. Glej, tvoj oče ni slab človek. Rad te ima, ampak ti tega ne zna pokazati. V resnici želi le najboljše zate, ampak na svoj način. Važno je le, kaj ti misliš o sebi. Da globoko v sebi veš, kdo si. Vidi, da nikoli nisi sam. Vedno bom tu, samo spomni se na me. Leon, rada te imam. Ne uničuj se. Iz brezna se vedno najde pot, da se se znajdeš sam, se zdi, da vsak dan je zaman, a reči si moraš, se ne predam. A če rešim se, čutil bom bolečino, ali pa bom narkoman. In imel se bom fino, bom to sploh še jaz, bo to moj poraz, bo pokazal čas. V srednji prireditvi gimnazije Celje Center Centroviziji. Res je, da posnemamo evrovizijske popevke,
a smo pri tem. Hashtag enostavno drugačni. Maša, ne vem, če bom lahko. Nehaj, no, super boš. Med nami pozdravljamo velecenjeno, lepo, pametno in sposobno komisijo, ki bo izbrala letošnjo zmagovalno skladbo. Kaj, če ne bom? Kaj, če se zmotim? Kaj, če se spotaknem? Lea, dihaj. Tega si želela že... A še tebe trema matra. Tega si še želela že, odkar se spomnim. Vse bo v redu. Kot prva se nam bo predstavila Lea svojo avtorsko skladbo. Dajmo en aplavz za Lejo! Kaj pa moram povedati? Samo povej, kaj boš pela. Okay. Lea, oder je tvoj. Resno. Ok, prosi. Dobro si, bravo, bravo. Hvala, Leon. Ema. To si ti napisala? Kaj je? Ja. Glej, nisem hotela. A naj opustite malo sami? Ja, ja. Si mi prišla, da če kak pameten na svet? Ne, prišla sem se ti opravičiti. V resnici sem bila ljubosumna na te in na vajen odnos. Nisi si zaslužila tega, žal mi je. Ne, kaj si... Glej, razumem, če mi ne moreš oprostiti, ampak morala sem ti povedati. Kaj pa, če bi začeli še enkrat? Resno? Hvala. Čau. Ja? Si v redu? Ja, vse v redu. A ti je hotela še kaj reči? Ne. Okej. A je prišel? Go. A ti? A ja. Ne vem, jaz ga nisem videl. Ja, sej. Ne vem, zakaj sem mislila, da bo prišel. Mislila kaj? A prišel si? Ja, lepo si pela. Dejansko ti je bilo všeč? Zakaj pa je to tako čudno? Ni pa mi všeč, da me nisi poslušala. Vem. Nisem je mogla nesti nazaj. Vem pa, da ni bilo prav. Res je, ampak tudi jaz nisem ravnal prav. Zdaj vem, da je problem v meni, ne pa v vas. Spoznavam. Sem mislil, da vse vem, da kujem srečo, da namesto vas odločat smem. Poseben je trenutek v meni prebudil novo spoznanje in s tem dognanjem jutri bom boljši zaradi vas. Nisem vas poslušal, niti skušal razumeti. Mislil sem, da vam bo lažje, da vas moja skrb zaščiti. Vaše želje sem zatiral in pobude ignoriral v svoji lastni viri, ki skrojil sem jo po miri. A želeli ste le eno, srečo in priložnost.
uresničiti željeno. A kot sin svojega očeta sem pozabil na načela sveta. Naj ljubezen jim bo dana, naj ne bo pogojevana, naj zasije v dobri viri kakor ta, ki jo nežno čutiš ob svojih čiri. Lea, a si videla tole? Snemala si me? Ja, ampak poglej, koliko ogledov in lajkov že imaš. Oh, wow. Tvoj komad bo hit. Pa naj bo, se je res dober. Hvala, Žana. Bravo, vrhunska si bila. Hvala. Čakaj, ma, a sta videla slučajno? Mogoče. Aha, zdaj mi je jasno, zakaj nisem ničesar vedel o tem. A potem nisi proti? Največ. Povideti srečna. Je. A ti? Ja nič, kdaj bo poroka? Kaj? Marjan, dovolj je. Čakaš in stokaš in včasih zajokaš, a enkrat dovolj je tako. Enkrat se ne bo odpre in hodiš več po jajcih, ne. Potem ugotoviš, da lahko storiš, kar želiš. Če vero hraniš in glavo predramiš, nabereš poguma, jaz na te računam. Potem izbereš si roke, opereš svoje svetlove, premagaš te gobe. Najdi si srečo, na vrvi visečo. Nisi med sami, lepši je dan. In tokrat boš zmogel, ker tokrat imaš plan. Odraščanje in prvo upanje. Enkrat se zbudiš in sanje pridejo. Le zdravi nam ne uidejo. Se išči, kam srce želi. Thank you.
spoštovana predsednica Republike Slovenije, doktorica Nataša Pirc Musar, spoštovani soprog predsednice Republike Slovenije, doktor Aleš Musar, spoštovani župan mestne občine Celje, Matija Kovač, spoštovani župan občine Hrastnik, Marko Funkl, spoštovana predstojnica Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, območne enote Celje, spoštovani ravnatelji, cenjeni kolegi, dragi predstavniki fakultet, vrtcev, cenjeni gostje. Skoraj mi je zmanjkalo besedila v tem čustvenem zaključku. Res ste nam prikazali, da je odraščanje mučno, a mislim, da ga bom od danes naprej povezoval z enimi drugimi besednimi zvezami, kot so čudovito, enkratno, neverjetno, doživeto, odlično. Ne vem, če bom našel vse besede, ki bi opisale tele trenutke, ki jih danes čutim. In ponos, ki ga čutim zato, ker ste res verjeli v to, da vam bo uspelo. Ponos zato, ker ste si dali priložnost. In to, da ste svoje sanje zaživeli danes na odru. Naše telovadnice, ki bi očitno lahko postala tudi kakšna večnamenska dvorana za kulturne prireditve. Vesel sem, da ste začutili to priložnost, da lahko v času svoje srednje šole izpeljete en tak velik projekt, da lahko pripravite svoje besedilo, da lahko sodelujete s koreografijo, scenografijo, da vas lahko toliko naenkrat sodeluje na odru in nam pri tem pričara čudovit večer. Današnjo nedeljo ste nas pospremili v odraščanje in skupaj s tem odraščanjem mislim, da ste en velik del doživeli tudi vi na odru. Odvalil se me prvi velik kamen od srca, ker je vse uspelo. Čudovito ste nas popeljali skozi mladostno odraščanje, skozi ljubezen, skozi tegobe in težave in na koncu se je končalo srečno, kot tudi v odraščanju. Iskrene čestitke vsem ustvarjalcem, vsem sodelujočim. Res je bil velik projekt, kar nekaj let je trajalo, da smo vse skupaj pripravili in zato je toliko lepše in boljše, da nam je res skupaj uspelo. Najprej seveda zahvala Lari, ki je pripravila, vse skupaj prinesla, sicer prejšnjemu ravnatelju roke, ampak mislim, da sva z enakim upanjem, da bo uspelo oba sprejela ta projekt. Tako da, Lara, iskrene čestitke, pridi bliže, prosim. Torej, ne samo, da si pripravila večji del besedila, sama si tudi odigrala, tako da čestitke. V veliko pomoč pa sta ti bila tudi Matic in Jernej, ki sta pomagala pri glasbenem delu, tako da Matic, Jernej, prosim, in čestitke tudi vama. Hvala pa tudi vsem mentorjem, koordinatorju Sašo Šoncu, pa Bergiti Nataši za režiserski del, besedilni del. Hvala tudi Evi, hvala seveda tudi, vas bom že pozabil, še Špeli za koreografijo in Maji za scenografijo. Hvala tudi vsem, ki so bili še v ozadju in so pomagali, tako da iskrene čestitke, res mentorska ekipa, kapo dol. Kolega Sašo, hvala, da si posodil kitaro, da so lahko na centroviziji nastopali. Ob taki mentorski ekipi je res bilo prijetno, čudovito vzdušje in
Verjamem, da boste še dobro sodelovali naprej. Hvala pa zdaj še vsem dijakom, vsem plesalcem, vsem igralcem, vsem pevcem, vsem, ki ste pomagali, tako da en velik aplavz še za nje enkrat. Da se mi ne bo preveč zatikalo in da mi ne zmanjka besedila, pa prosim našo predsednico Republike Slovenije, dr. Natašo Pirc Musar, če nas še z nekaj besedami lahko nagovori. En lep dober večer vsem skupaj. Na mojo mizo prihaja nešteto vabil iz tedna v teden. In pri kakšnih vabilih mi tako zastriže, me zaščemi ob srcu. In potem rečem, tole grem pa gledat. In vaše vabilo, ne vem, kaj je bilo v njem, nič posebnega, vabilo, klasično. Ampak rada imam glasbo, rada imam inovativne, pogumne, mlade ljudi. In lahko mi verjamete, da mi ni žal, da sem prišla. Ampak res mi ni žal. Ko ste me vrnili v moja srednješolska leta, ki so že kar nekaj časa nazaj, lahko vam povem, 56 bom leto se odal, te lahko imel en občutek, koliko let nazaj to gre. Takrat sem tudi jaz igrala kitaro, prepevala na šolskih odrih, vi sploh ne veste, kdo je Marjan Smode, pa Tomaž Domicel, pa Aleksander Ježek, kakšni starejši se to spomente, a ne? Jaz vam iskreno čestitam za ta podvig, za ta lep projekt, ki je bil izpeljan do potankosti natančno, od glasbe, besedila, iz scene ste potegnali ven, kakor ste le lahko v tej telovadnici, od luči do tona, vse je štimal. Lahko si samo predstavljam, koliko enega truda ste vsi skupaj vložili v to, da vam je tole uspel. In jaz upam, da to ne bo samo današnja predpremjera ali premjera, ali kar, ko smo že danes videli, da boste še kakšno odigrali, zapeli še komu drugemu, ne samo nam, ki smo danes tu v tej dvorani. Predvsem sem pa kot predsednica republike ponosna na eno stvar, da tudi slovenske šole omogočajo inovativnost in omogočajo mladim, da izživijo svoje talente, ki niso vezani na tisti strok, kurikulum pa dudlanje, a ne, v šolah. Hvala lepa, gospod ravnatelj, pa če se prav ne motim še un odprej, ne, ki je začel projekt. Hvala lepa vsem učiteljem in učiteljicam, ki so podprli vas, da ste danes zaživeli na odru. Največja pohvala gre seveda avtorjem besedila in glasbe in vsega ostalega in seveda čisto vsakemu od vas, ki ste danes nastopili tu pred nami. Nekateri z malce treme, nekateri z malce manj, ko boste 10-krat, 15-krat bo minilo, ampak res, en velik, velik aplavz in še enkrat iz srca hvala lepa za povabilo in upam, da boste še kdaj spravili na tej gimnaziji kakšen musical skupaj, ali pa ta vaša banda, ki danes stoji na odru, kakšnega čist izven te šole. Hvala lepa.
Iskrene čestitke vsem še enkrat. Ob zaključku pa vas, dragi gosti, vabimo še v našo jedilnico na kratko pogostitev, na klepet in na lep zaključek večera. Hvala, da ste bili z nami. Odraščanje.